Danes v Pomurskem dnevniku, zakonca Peterka proti UKC. Hudo trčenje terjalo smrtno žrtev. Nevladniki, Bratoškova želiva do Pomurcev. Koliko so vredni Muraši? Vreme, jutri pretežno jasno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Zakonca Peterka sta se odločila za tožbo zoper ljubljanski UKC in sicer za 860 000 evrov. Pravita, da sta se za tožbo odločila, ker so njunega sina oropali prihodnosti. Mladi Julijan Peterka je doživel in preživel kar 4 srčne zastoje, ki so pri 6-letniku iz Cankove pustili hude posledice. Starša sta prepričana, da bi zgodba lahko imela drugačen zaključek, če bi zdravniki prav in pravočasno ukrepali. Da sva tja pripeljala, bom povedal, duševno zdravega otroka. Nihče ne govori, da je Julijan bil zdrav, kar se tiče njegovega srca in tako naprej. Ampak otrok je bil duševno zdrav. Dalje, naredili so operacijo in so imeli potem in se je že po začetku, takoj po operaciji pokazalo, da stvari ne štimajo. Vseeno so ga pustili domov in najino mnenje je, da bi lahko zdravniki naredili bistveno več. Eden od razlogov, da sta se odločila za tožbo, so tudi razmere na otroški srčni kirurgiji. Najprej smo vložili odškodninski zahtevek na UKC Ljubljana z namenom, da se do njega opredelijo, in sva bila tudi pripravljena se poravnati. Odgovora 10 mesecev ni bilo in potem smo se odločili, da bomo vložili odškodninsko tožbo. Zakaj je do tega prišlo? Prevagal je argument, da je za Julijanovo prihodnost potrebno poskrbeti. Tožba pri družini odpira stare rane. Zagotovo je težko se spominjati vsega, kar se je zgodilo. Sploh pa ob predpostavki, da otrok z težko srčno napako nima svojega kardiologa. Starša verjameta, da bodo odnosi UKC tudi po vloženi tožbi korektni, vendar se bosta posvetovala tudi strokovnjaki iz tujine. Vsekakor se bomo obrnili na tujino. Trenutno najboljši je center v Pragi, tako so nam vsaj svetovali. In bomo videli. Julijan še vedno potrebuje 24-urno oskrbo. Zdaj smo se že navadili, pač delo si deliva, ne smemo pozabiti, da imava še enega otroka, Dorijana, tudi za njega je potrebno skrbeti. Veliko nam pomagajo tudi moji starši in moževi starši, za kar sem jim zelo hvaležna. Družino zdaj čaka dolgo in težko sojenje. Nihče ne očita operacije kot take, nihče ne očita tistih kontrol, ker konec koncev jaz tega ne znam, jaz teh stvari ne poznam. Očita se to, da bi lahko v danem trenutku njegov kardiolog naredil bistveno več in mogoče preprečil vse to, kar je sledilo po sprejemu 26.9.2016, ko je bil Julijan potem sprejet, od čisto tretjega zdravnika na kardiološki oddelek. Zakonca Peterka ljubljanski UKC sicer tožita za 860 000 evrov. Pomurske ceste so terjale novo smrtno žrtev. Življenje je izgubila 38-letna voznica, ki je z neznanega razloga zavila na nasprotni pas. Na cesti Radenci-Petanjci je nekaj minut pred 10. uro prišlo do prometne nesreče, je poročala uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje. Do trčenja avtomobila in tovornjaka je prišlo nekaj metrov za mostom čez reko Muro. Po naših informacijah je v nesreči izgubila življenje 39-letna ženska. Iz policijske uprave Murska Sobota so sporočili, da so bili v prometni nesreči obveščeni ob 9.43 minut. Zdravnike na kraju prometne nesreče potrdil smrt voznice osebnega avtomobila. Zaradi prometne nesreče je bila na relaciji Radenci-Petanjci popolna zapora ceste. V kampanji Rešimo Muro so zgroženi nad izjavami, ki jih je po petkovem protestu proti uničenju reke Mure v medijih in na socialnih omrežjih podala ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek. Se so neresnične in zavajajoče, pravijo. Vam
V soboto je Bratuškova na Facebook profilu objavila video, v katerem med drugim govori o pozitivnih vplivih hidroelektrarna podtalnico, hkrati pa so upravljavci Facebook profila Alenke Bratušek brisali in blokirali vse komentatorje, ki so z dejstvi odgovarjali na neresnične trditve ministrice. Navajanje neresnic, ki koristijo zgolj energetskim lobijem, je nedopustno in potrjuje, da ministrica za infrastrukturo ni kompetentna za vsebine okolja, stroke ne posluša in ignorira domačine. Njeno ministrstvo vodi postopke netransparentno, nestrokovno in nezakonito. Na izjave in način delovanja ministrice za infrastrukturo se mora odzvati predsednik vlade Marjan Šarec in Pomurcem ter vsej zainteresirani javnosti jasno povedati, ali je zagotovilo iz koalicijskega sporazuma zaščitili bomo reko Muro, pri čemer hidroelektrarn na tej reki ne bomo gradili, resnično ali gre le za PR-ovsko zavajanje njegove vlade, katere del je tudi ministrica Alenka Bratušek. Kampanja Rešimo Muro s predstavniki organizacij, ki imajo status delovanja v javnem interesu ohranjanja narave ali kulturne dediščine, so vključeni kot stranski udeleženci v postopke za umeščanje hidroelektrarn na reki Muri. Ti so ob nastopu ministrice Alenke Bratušek zahtevali sestanek, na katerem bi predstavili mnenje strokovnih organizacij, strokovnjakov in lokalnega prebivalstva o posegi, ki jih država načrtuje na in ob reki Muri. V Sloveniji danes obeležujemo materinski dan. Praznik je v Evropi po drugi svetovni vojni prišel iz ZDA, pri nas pa se je uveljavil po osamosvojitvi. Med Slovenkami je vse več mater, a imajo te vse manj otrok. V poprečju pa se za materinstvo odločajo vse starejše. V Sloveniji materinski dan praznujemo 25. marca na dan krščanskega praznika Gospodovega oznanenja, Marijinega praznika, ki je postavljen 9 mesecev pred Božičem. Slovenija je edina država, ki ga praznuje na ta dan. Ob njihovem prazniku danes materam mnogi otroci v znak hvaležnosti podarijo cvetje ali drugo darilo, z različnimi pozornostmi se nanj spomnijo znotraj družin, pa tudi v šolah in drugod. Po podatkih statističnega urada je v Sloveniji leta 2017 rodilo 19.882 žensk, od tega 9.268 prvič. Skupaj se je rodilo 20.241 otrok, kar je 1,62 otroka na žensko v rodni dobi. S tem se Slovenija uvršča le malo nad povprečje Evropske unije, kjer je stopnja rodnosti 1,59 otroka na žensko v rodni dobi. Poprečna starost žensk, ki so v letu 2017 rodile v Sloveniji, je bila 30,9 let, starost žensk, ki so rodile prvič, pa 29,4 leta. Poprečna starost mater je bila ob koncu 19. stoletja 32 let, nato se je zniževala in najnižjo vrednost dosegla ob koncu 70. let prejšnjega stoletja, vse od takrat pa narašča. Podobno je tudi starostjo žensk ob rojstvu prvega otroka. Slovenija je bila po podatkih Eurostata glede na delež zaposlenih mater v vrhu med članicami Evropske unije. Stopnja delovne aktivnosti mater starih med 25 in 54 let z enim otrokom je v Sloveniji znašala 84%, z dvema otrokoma 88%, s tremi ali več otroki pa nekaj več kot 80%, s čimer se Slovenija uvršča med prve tri države članice Evropske unije po zaposlenosti mater in precej nad evropskim povprečjem. Ta konec tedna se po reprezentančni pauzi vrača prvoligaški klubski nogomet. Preverili smo, kakšna je trenutna tržna vrednost nogometašev Mure. Kot kaže, so si z dobrimi igrami povišali ceno. Črnobeli so letos prikazali nekaj zelo dobrih predstav, zato ne čudi, da je s tem narasla tudi tržna vrednost nogometašev. Preverili smo spletni portal Transfermarkt, ki je specializiran za vrednotanje tržnih cen igralcev. Zadnja posodobitev je bila pred dobrima dvema tednoma, natančneje 8. marca, kar pomeni, da gre za zelo sveže informacije. Najvišjo ceno pri črnobelih po zaslugi 10 zadetkov v jesenskem delu prvenstva dosega napadalec Rok Sirk. Omenjeni portal ga namreč ocenjuje na 450 tisoč evrov, kar pomeni, da je Sirku cena narasla iz prejšnjih 300 na za 150 tisočakov. Na drugem mestu po tržni vrednosti je Luka Bobičanec, ki je 6 podajami še vedno prvi asistent Mure v letošnji sezoni. Lani najboljši igralec druge slovenske nogometne lige dosega ceno 350 tisoč evrov, njegova vrednost pa je glede na zadnje vrednotenje igralcev narasla za 50 tisoč evrov. Glede na oceno omenjenega portala je največ igralcev Mure trenutno vrednih 300 tisoč evrov. Takšnih je namreč kar 7, in sicer Amadej Maroša, Alen Kozar, Žan Karničnik, Klemen Šturm, Žiga Kovs, Špiro Perič,
Peričič in Aleksander Boškovič. Skupna vrednost nogometaša Mure trenutno znaša 4,75 milijona evrov, kar pomeni, da je Mura na 7. mesto v Sloveniji, a ima ob tem tudi najmanjši igralski kader. Največjega ima Maribor, katerega igralci so tudi vredni največ, saj je njihova vrednost trenutno 13,8 milijona evrov. Jan Mlakar je najdražji igralec prve lige Telekom Slovenije, njegova tržna vrednost je kar 2 milijona evrov. Na spletnem portalu sobotainfo.com poročajo, da je Ilka Štuhec napovedala spremembe v svoji ekipi. Kakšne, preverite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri dopoldne se bo razjasnilo, čez dan bo na zahodu pretežno jasno, drugod pa delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Kakšno vreme nas čaka v naslednjih dneh pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s padavinami in temperaturami okrog 11 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krenskem parku Goričko, Radencih in Murski Soboti namerili 10 stopinj, v Lendavi stopinjo več. Jutri dopoldne se bo razjasnilo, čez dan bo na zahodu pretežno jasno, drugod pa delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Pihal bo severovzhodnik, na Primorskem šibka do zmerna burja. Najnižje jutrne temperature bodo v vzhodni Sloveniji, se pravi Murski Soboti in Maribor, okrog stopinje nad ničlo, čez dan pa bodo termometri pokazali 13 stopinj Celzija. V sredo bo zmerno do pretežno oblačno, v četrtek bo deloma sončno, več oblačnosti bo občasno na vzhodu, veter bo oslabel. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale od minus 1 do 5, dnevne pa med 10 in 14 stopinjami Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes, več vsebin poiščite na naši spletni strani, mi pa se ponovno vidimo spet jutri. Nasvidenje.